Zdravo! Poletje, vročina in dopusti so za nami. Pred nami pa začetek novega šolskega leta in seveda MEPI akcija. Najprej bi se vam rada zahvalila za dosedanje sodelovanje in delo in izpolnjevanje našega skupnega poslanstva, seveda v dobrobit mladih. Za nami je uspešno leto. Ponovno smo beležili rast tako števila udeležencev na vseh stopnjah, kot tudi osvojenih priznanj. V svoji sredi pa lahko pozdravimo ponovno tri nove izvajalske inštitucije. Dobrodošli v naši MEPI skupnosti. Za lažji prehod v novo sezono vas želimo seznaniti z novimi informacijami, ki jih potrebujemo za uspešno delo. Najdete jih v pripetem dokumentu. Na Nacionalnem uradu si skupaj z ekipo želimo, da bi v nas prepoznali ne samo dobrega partnerja, pomočnika, svetovalca, ampak predvsem prijatelja. V osveženem dokumentu najdete informacije in novosti na področju zakonodaje, standardov, GDPR in druge. Vabim vas, da dokument preberete, komentirate in seveda uporabljate. Toplo vabljeni tudi k sodelovanju v naših anketah, ki so vodilo za kakovostno delo in razvoj našega sodelovanja v prihodnje. Kaj pa nas čaka v kratkem? Že 4. septembra bo predsednik Borut Pahor na sprejemu v predsedniški palači stisnil roko in čestital letošnjim zlatnikom. S tem dodajamo kanček, ki je na podelitvi na Brdu marca letos manjkal. Z jesenjo resneje pristopamo k vpeljavi spletnega indeksa dosežkov, v želji, da bo spremljanje MEPI enostavnejše in bolj sodobno. Hkrati si želimo začrtati redna letna srečanja z vami in spodbujati tako pretok informacij znotraj naše skrbniške mreže in izvajalskimi inštitucijami. Na ta način bo naše sodelovanje boljše, tesnejše, skrbniška mreža pa večja in bolj izkušena. Vabim vas torej k tvornemu sodelovanju, soustvarjanju, rasti in razvoja programa MEPI v Sloveniji, kot tudi aktivni udeležbi na socialnih omrežjih. Tako bomo z združenimi močmi širili socialno mrežo, dvigovali prepoznavnost in vrednost programa MEPI ter posledično dosežke mladih v njem. Želim vam uspešen in mehak prehod v novo šolsko leto in seveda veliko zadovoljstva ob MEPI dosežkih mladih, ki jih svojim delom, entuzijazmom in energijo tudi soustvarjate.